To je kaminska peč Rika na pelete. Prednost te kaminske peči je, da je vgradnja. In sicer tamo to kaminsko peč mi lahko v primeru servisa izvlečemo kompletno iz stene ven zaradi lažjega dostopa. V tem delu imamo priključek za dimnik, na tem delu je priključek za zajem zunanjega zraka. Dimnik naprej lahko peljemo pa iz te točke zgoraj. To točko lahko postavimo zadaj za kamin in jo peljemo gor, ali pa to točko prestavimo na levo stran in iz leve strani odpeljemo dimne pline v dimnik. Pri sami kaminski peči uporabljamo to zadevo na ta način, da same pelete dovajamo v zgornjem delu. Pri sami kaminski peči je tudi dosti enostavno za čiščenje. Odpremo zunanja vrata, notranja vrata, litoželezna in potem predal za pepel, ki ga občasno odnesemo ven in izpraznemo gorilno komoro. Tukaj pred nami je tudi model Revivo v višji izvedbi. Pomeni, da lahko dozirni sistem za pelete tudi nekoliko povečamo, kjer gre noter čez 50 kg samih peletov. Spodnji del kot korišče je enak kot na prejšnjem kaminu.